Prva napaka, ki jo zelo pogosto vidimo, je ta, da se psa prevaža na način, da je in za psa nevarno in za lastnika, ki sedi v avto. Kaj to pomeni? To pomeni, avto se premika z neko hitrostjo, lastnik lahko zabremza ali pride do prometne nesreče in če pes ni ustrezno zavarovan v avtu, iz psa nastane smrtonosen projektil. Psa lahko vrže v šipo, lahko zleti iz avtomobila, lahko se poškoduje, lahko pa poškoduje tudi voznika. Tako da glavna in največja napaka in tudi najbolj nevarna napaka je neustrezen transport psa. Zdaj, kak ljudje to naredijo, je na hitrco se mudi, vzamejo psa in ga pripeljajo noter in ga nezavarovanega dajo ali na zadnji sedež. Enako nevarno je pa dostkrat lahko tudi na sprednjem sedežu, na sedež dajo psa in potem pes ven gleda, kar je sploh nevarno, ali pa ga mogoče dajo tukaj od spodaj, kar tudi ni najbolj ustrezno. Tako da bomo pokazali, kak se pa naredi, da je bolj varno in predvsem, da je tudi v skladu z našim zakonom. Za najbolj varen transport psa na sedežih, recimo od zadaj, potrebujemo dve stvari. Ena stvar je oprtnica, ki je psu seveda prav, da ga objame okrog telesa in druga stvar je tale varnostni pašček. Na eni strani se pripne na oprtnico, na drugi strani pa na varnostni pas in na ta način, če bi slučajno prišlo do bremzanja močnega ali do pospeševanja ali pa nesreče, bo tale pas zadržal psa na njegovi poziciji. Druga možnost, ki jo mi tudi največkrat uporabljamo, je pa zadnji del pretlažnika in v zadnjem delu pretlažnika je fajn, da je transportni boks. V transportnem boksu, kot vidite tukaj, je pes najbolj varen, zaradi tega, ker ne more naprej. Če bi bila tukaj mreža, je še vedno možnost, da pes glavo skozi tiši ali pa da pride do tega, da se mreža podre. Pri transportnem boksu je treba pač paziti, da je ustrezno velik in da se ga, če je slučajno pretlažnik večji od transportnega boksa, fajn fiksira. Torej, ob prevozu bi ta transportni boks naj miroval.